Hej, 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 KSD. Da ti ne bo znal te glasbe in ti fuknem se dol iz YouTube, veš? Se pogovarjam s človekom, ko je naredil ful zgodb že v stand-upu, med tem še YouTube kanal, pišeš ja. Za Godlerja. Res je, tako Marko je temo. Marko Žerjal, živjo. Čau, čau, ko smo kaj. Sem bil na šihti, ali ko? Ja, ja, tako je, tako je. Sem enih 8 ur zdaj pisal za Godlerja in prišel sem do tebe se malo pozabavati, ker mi je ful všeč še malo hengat po Ljubljani, potem ko sem končal delati, to je vedno moje veselje veliko in ti si mi ga resničil, tako da hvala Matej, kaj ne rečem. Res, Ljubljana je the best, ne? Super je, ta dež, ta mgla, kaj. A mgla je tudi ljubi. Tukaj? Na pot je blaze, mogoče ni toliko, ajde res. Dobro, si odnesel sabo, ne? Ja, ja, to. Ko si za en material obdeloval danes? Se itak to šlo jutro šele ven, kdaj gre Godler ven? To gre v sredo ven, tako da... Ok, pa jebeš Godler. Ja, ja. Ma ne, se lahko, novice smo deli razne. Kako zgleda ta writer's room pri vas, recimo? Daj mi to pove. Gremo čez novice na začetku, malo brainstormamo, pol si razdelimo, kaj bo kdo obdelal in pol pišemo, dokaj ni smešno. Malo pomagamo drug drugemu, vsak toliko kdo, ej, kako se to reče v slovenščini, vsi imamo v glavi neke iz angleščine, neke fraze, ki pri nas ne obstajajo. Danes sem iskal, kako se reče v slovenščini, ali v angleščini ima se, može se. Ne obstaja, nisem našel nič pametnega. Zikr obstaja v angleščini. Mogoče, ampak ne vem, nisem spomnil. V slovenščini, dino, kar sem našel, je ljubo denar, kdor ga ima. In vsi so mi gledali, ne. Ima se, može se, stari, v angleščini zikr obstaja. Ja, verjetno, ampak kaj. Sem tako so nek mački natra, veš. Ma verjetno tazga. Neki, ja. Te Britanci čudni. A si kaj gledal ti tuje komike, preden si začel stand-upom? Ne, jaz sem začel, valjda sem začel gledati komike, kaj pa? Stari, eni so naravni, kao ne, jaz ne gledam sploh nič. Ja, ma si valjda gledal, ko si bil mali, si videl Murphyja, si videl, kaj bi oni, Marija? Kva? Tako ni, veš, Španec in Hispanec iz... Pablo Francisco. Pablo Francisco, ja, ja. Ja, valjda, ultra. To je, ko je prišel to ven, to so vsi videli, to nisem ja, mogel mimo tega. Ja, pa Tortilla Boy. Ja, Little Tortilla Boy. Pa to je, na pamet sem ga znal. Ja, to pa valda. Nisem, to pa nikoli nisem. Ne, ne, Schwarzenegger, ki je jemo, ne? A sem Šofen Cigarja? Ja, ja. Ok. Sosen, interna fara, benno šteku, razen 30 savci, kakor bojo to videli čez 20 let. Tadi dosti več ne bo gledalo, tako da je v folk, kaj zelo. Ja, to stari ne delujejo, pol. Tu je komike. Ja. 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 Največ se spomnim Eddie Murphyja in Pablo to Francisco tam. Gledam se tudi Bill Hicksa, ko je prišel, nekaj prišel ven, ko je prišel k nam nekako. Ko se začeli podajati koli CD-je, ker takrat je bilo samo to, sem ga videl, ni me toliko spet prevzel, mi je bil tako car kot smešen v resnici, ne vem. In to je to. Še dosti drugih sem potem gledal, prej sem začel stand-upom, ampak moram priznati, odkar sem začel delati stand-up, mogoče celo manj gledam komedije kot prej. Ker mi ni več toliko užitek kot prej, mi je, še vedno se zabavam in vse samo ne toliko. Ni mi več toliko smešno, bolj mi je analitično vse skupaj podvig, ne vem. Odlično, kot ko? Analitičen podvig mi je vse skupaj. Ja, aha, ne, ker sem zastupil, da si rekel kot bik, ne, da imaš te nekakve, te astronomije pa ne, to. Ne, ne, ne. Moram priznati, da se bolj zabavam na open mic-ih. To je tukaj drugač joke, ne, astrologije so. Ne, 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 sem zmatran, pisal se da, nehaj stari. Ja, Jesus, dobro, da joke, dobro, noč, da nam zabavo obljub. Je, kaj se kot reči? Mi je bolj zabavno gledati open mic-e zadnje čase, kot pa dobre komike. Ker je toliko možnosti, wow, kaj bi lahko še te vse naredil, veš? Ja, razmišljam zdravo, te lahko ful stvari dodaš, gledaš enega dodeljenega komika, si ja, to je idealno. to je to, nič, ne vem. Pa kdaj tega še materiale, recimo, če srečeš každega mlajšega komika, ko prije do tebe, ne? Ne bom zdaj omenil roka, ker itak ben ne ve, kdo je to. Ampak, tako, a bi komu tegu materiale, a komu tegaš material varianta? Kaj meni tegat material? To je, da je pač, recimo, jaz povem nek joke slab, ne? Ja. In ti rečeš, le, tle imaš pa še boljši. A, ja, ne, to delam več čas, to delam več čas. To... Ampak za sebe ali za druge? Za druge, pa tudi za sebe. Cool. Mislim, ker to je tvoj shift tudi v bistvu kot writer, ne? Ja, praktično. Ja. Če slišim nek joke, ki vem, da jaz ga ne bom nikoli delal, pa ki je že praktično dodelan, mu poveš idejo, če jo imaš. Ne? V bistvu večinom ima samo skrajšaš pot do tja. Vse se bo verjetno sam spomnil. A, kurat, stari. Na začetku je ful zajeban. V bistvu sem ti zdaj ful hvaležen, sem spomnil. A veš, ti si mi terorista obrnil. Terorist. Zakaj se teroriste vedno strelijo množica, zato gre stabilo na sanjami, ne? Ta so vse en, v Cmki smo bili v Kopri, nekaj bivanje. Cmk Koper! Jej, shout out. Tudi si mi ti rekel, pa zakaj ne narediš to tako? Zanj sem razmišljal, zakaj sem terorist in razstrelil, ne.
Ja. Pač na tvoj način smo ga povedali, ampak je bilo tako no. A ja, tako se da tudi dela, tako. A veš, hudo je bilo, stari. A, kol, ne spomnim se, veš. Je, ja, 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 je bilo tako čisto organsko, tam v backstage, veš. A, je, ampak fora tem, da je bilo tako. A ja, točno, ja. Kar je kar nice. Ja, mislim, tako, ko nekdo začenja, je cool imeti par tako dodatnih virov idej, da malo dobiš občutek, kaj se da, kaj vse še nisi poskusil, ne vem. Na začetku nisi toliko v temu in se ne spomniš tako hitro, kot nekdo, ki pač piše. Že leta, v bistvu že 5 let, ali koliko časa je na stand-up? 5, dobri 5, ja. Se zabavaš? Ne. Zgaj? Sem mislil, da zdaj že na sceni. Ne, ne, 5 let nekaj. A, hudo. Nisem še 6. Stari, super karjera, ne? Kaj ne reče, meni smo talentirani, veš kaj. Ja, dobro, dobro. Čeprav ti si tudi ful analitičen, to mi je, čak kjer mi je že to razlagal? Pa ne, ni bil tako Krojc, ali pa kjer teh. Teh luzerjev. Ne, te, stari, ne me zebat, stari, te so legende. No, se vse en, to itak bi eno poznal čez 20 let, ampak en mi je pravil, da si zrad svoje tehničnega predznanja, ne? Ful analitično se lotil pisanje na začetku, a je to res? Kaj je zem? Ne vem, če tako. Veš, kot računalničar ti je zelo simpel napisati par lupu, ne, pač ne vem, objektno ne bila se tudi kaj programiral, ne. Seveda. Ja, ne vem, stari. Nekaj smo se rodili v 80-ih, ne. Ja, fak, ja, točno. A ti smo, v kjerem, si ti v C-ji kdaj programiral? C-ju zelo malo, java sem. A, okej. Okay. Skoraj celo življenje sem na javi. Zanima za stand-up, zdaj se, ker se bo pogovarjala. Vlavno. Misliš, da ne, ampak to je. En set programiral, zdaj, kaj si ne javi, back in the front end, kaj mi povej? Fak, stari. Ne, ampak v bistvu, veš, grene joke-a lahko gledaš tudi zelo analitično, ne? Ja, valjda, samo ne vem, če je to nekaj, kar nujno deduješ iz programiranja, ker to, ne vem, mogoče, ne vem, tako nekako. Ne, ta seciranje problema na podproblem, ne, ker je pač pridelana oziroma prirojena veščina nervoslovcu, ne? Ja. A veš, vsak problem pogledaš in ga potem seciraš na podprobleme in podprobleme nekako znaš rešiti, se pravi znaš rešiti tudi ta velik problem. V bistvu bi tako lahko set sestavil, če bi ga šel delati kot računalnik. Ja, mislim se, ampak kar ne delamo to vsi. Ne. Ne? Folk gremo ne čez dela tega, stari. Ne? Folk ne. A nisi videl še naravnih talentov, stari, ki prije na odr pa reče, o, živo, moja mama je pa zanič debela bila. Sem videl, ampak ja. Ja, vem, da folk si ne piše stvari, Bergant recimo, ja, okay. Si ne piše stvari, to mi je... Kurac jih ne piše, stari. Ne, dislektik moj sredstv piše, bi trajalo preveč, je. Ampak, to ne vem, če lahko povem, ja, kaj se nekdo bo povedal, ja, Bergant dislektik, de. To, da je pismen, bo presenečen za folko, da je to dislektik. Ne, on si sploh ne piše stvari in to mi je pa čudaško, to mi je pa... Writing on stage, tega ti ne delaš? Niti ne zares. Da prije zanek, toliko, ja. Sem probal malo kaj spreminjati, ampak nisem dovolj sproščen, da bi lahko to se kar šel, da bi na odru prirejal stvari. Enkrat sem probal crowdworkat in je bilo zanimivo. Bilo je zabavno zdaj tega, ker je bilo res spontano in sem napovedal, da bo in folk je štekal, da se kar malo zmišljujem in vlečem stvari izriti in zdaj tega je bilo cool. Ampak pač ni bil pa dejansko cool material, potem ko sem še enkrat pogledal, je bilo samo cool je izpadlo. Ja, zato ker si bil ti, ne? Ja. A veš, se folk se prije v bistvu režati. A pa znaš ti Kill Tony mar biti? Koga? Kill Tony. Mi je znano, samo... To ima en američani, kakor dobiš minuto cajta na odri in zdaj razfuki, ne? Ali pa pa crkne. Fora ten dogor prije folk tako brez znanja ali pa z par let znanja. Ja. A veš, in unik ima tistih 5 jokov na minuto, gremo, ne? Ja, to je... Ampak unik so pa organski, so pa pač organski. Ne, to je cool varianta, da se malo sprobati, ne? Da vidiš kaj kako. Ampak... Nikoli se nisem dosti posvečal temu, kako pišem, samo začel sem nekako delati in sem videl, da tako se da in sem nadaljeval, ne vem. To, da bi se na odru sproti pred publiko poskusil spomniti stvari, to redko kdaj delam. Vsake toliko mi kaj slučajno rata in sem ful vesel, ampak ne tako pogosto spet, ne vem. Čeprav parkrat sem že nastopil, pa si opazil stvari, ki se dogajajo v publik in si jih naslovil, ali kako bi se temu prav reklo? Ja, malo interagiraš s publiko, malo kaj referenciraš, ko se kaj zgodi. To potem na neki točki si dovolj sproščen, da se da. Se pravi, si sproščen, ne? Sem, ampak ne spet toliko, da bi pa zdaj kar prišel gor z malo nič in videl, kaj se zgodi. Ne vem, mislim. To je malo drugo, da bi 15 minut naredil. Jaz imam eno idejo, če vapčiči. Vem, ampak že to bi samo prišel gor z neko tako blago idejo in nek končni panč, kot sem videl spet na katere komike delati, tudi na panču po moje, ne vem. Ne bom izpostavljal imen, ker poljo ne je zjebavit, kot pač, ampak, to pač ne, to mi je malo preveč čudno, vseeno imam rad neko strukturo, rad imam, da so panči, ki hočem povedati, pa všeč mi je wording dodelati. Nujno. Da vržem ven, kar je viška, da ohranim, kar je dobro, da spremenim, da še malo smeha iztisnem, ki je vmes, da kaj dodam,
In tudi, ko imam štos napisan, si ga lažje zapomnim. Če si ga samo zmislim, ga bom pozabil drugo sekundo. To bo šlo v eter zavedno, tako da... Se pravi, na svet za mlade komike, pište in editirite. Fucking pište, ljudje, mislim, če vas zanima biti smešni, na odru pište, ni druge, nimaš kaj. To je najbolj pomembna stvar na svetu, po mojem. Mislim, ja, pa sploh na začetkih še nisa več domač na odru, ne? Ja, ja. Tudi ko si, piši, veš. Ja, ne, to itak. Piši kolikor lahko, piši čim več, da boš imel več materijala za ga vrš stran na koncu in boš ohranil to dobro. Kill the babies, ne? Ja, kill the babies. Ubijati moraš svoj material to, tako, da... Človeku je dejansko vsak toliko težko, kakšen štos, ki ga je pisal tako par tednov, ne samo to, ampak ja. Je pisal ful časa, ne pelje nikamor, ampak ga moraš ubiti. Če ne dela, ne dela in ne bo verjetno delal, če v tem času ni. Kill it. Ej, Krojc mi je dal zadnjič, sorry, kod njega omenjam, zdaj spet stvar o tem, da smo imeli ta nastop zadnjič. Vse vem, da ga nimaš red, ne boljš prijatelja, Demir. Ne, ful dobro na svet mi je dal, ne, ne probavati joke pred frendi, ne, prvi ga pred publiko. Ker publika je edina tista, ko ti da vedeti, ne? To je res, samo lahko probaš že tudi pred frendi. Jaz pred punco zlorabljam jo za to. Vse što se probam na to njej. To bomo izrezali ven in dal v napovednik. Ne, lahko ne pa. Zlorabljam jo. Ja, tega. Mi tu. Kdor me pozna, kako da tudi meni doma. Ampak njo z probavanjem što se v resi tako malo mučim. Ko se kaj smešnega spomnim, ponovadi kar pošljem, da dobim takoj nek feedback, če je, če ni. In to mi je ful lažje tako delati. Moram reči. A te kaj ukvirja? Zaradi tega, veš? Mogoče, ampak ne bom. Še vedno mi je boljše toliko, pa da sem čisto brez občutka. Ja. Ker ko se spomniš to, vsake toliko je težko ugotoviti, a je to samo meni smešno ali bo še komu. Jaz sem se tako smijal, sam pri sebi, stvarem, ki so bile ostali kar neki, da tega ne znam opisati. In čeprav potem z časom malo dobiš občutek, kaj bo smešno in kaj ne, še vedno ostane to, da nisi siguren. Čeprav pri tebi sem tudi videl, kako iz cajta mislim, tekom časa, kako nadgrajuješ joke ja. In fora tem, da podarjaš tudi stvari, kakor recimo, ok, to ni ta pravi primer, ampak na začetku si imamo nek joke z nožem, ne? Ja. Kako narobe razumemo neke besede, s naslednjič v letu s fake pištolo, ne? Fake, ja, fake. ja. ne? Za potrebe tega ja. Podcasta. tako, ampak nekdih v tem je joke, ne? Da špretiravanje je tudi del humorja, ne? Ja, ja, ja. In tudi, ko pišeš, recimo, da rewriteš tako, da greš stari na še bolj brutalne fore in puf, popa pali, ne? Ja, ja. Koliko cajta delaš material pol na teh open micih? Ko misliš? Ja, ne, za open mic, koliko čas pišem? Ne, koliko cajta recimo masiraš en joke, ker veš, da nekaj je natr, pa še ni to. Lahko tudi v nedogled. Imam joke, ki jih že par let masiram in ki niso čisto primerni zarez za vse. Se ti bom pomagal. Thanks. So, stari, fucking, ti, to me bo rešilo. Ta je ful boljš kot jaz. Ja. Ma ne. Folk, ki subscribe na te, to ve, stari, ne zve. Ja, vseh 20. Ful je v redu, ful je v redu. Ja, ja. ne, mislim, dejansko imam joke, ki jih več let masiram in so še vedno, no, imam upanja, da bom našel nekak način, da povem nasmešno. To je tisto, kar zenkrat mi še ni ratalo in ne obupam nad njimi, ker so mi pač... všeč na nek način. Kdaj prije pa Kill the Babies, fora? Prije enih kasneje, ne vem. Če imaš enega več let stari na dela, ga še kar delaš? Ma je tako, veš, dela nekaj srednjega. Ja, če čisto ne dela, potem vse hitro obupam v resnici. Ampak dosti krat imam pa foro, ki dela nekaj srednjega. In potem si, aha, cool, to dela, to dela, in potem nisi zres siguren, kaj spremeniti, ne. Lik zadnjič v Činčinu sem nek joke, full star joke, par let star, spremenil in preizkusil. In sem prav gledal folk, ena punca v prvi vrsti mi je kimala. Probla, ja, strinjam se. Ni nekaj smešno, ampak strinjam se, probaš, kaj govoriš. Ja, ja. In sem, fakt, imam te že na pol, samo še v ta smešen del moram res najti, tako kot se ga je zamislil. In to še kar traja. Američani so zdaj celo razvili izraz za to pojav. Klepter se mu reče. A, ja, ja. Klepping pa lafter, ja, ja. Ne so dali skupi, v bistvu se strinjam, ker praviš, ne sam, ne bi se pa še smejali, bomo raj ploskali. Ja, mislim, to mi je brez veze, to, take stvari ja, ne bi šel gledati nikoli. Ne. Mislim, for o tem, da pač naš job je, mislim, naš, tvoj job, ne, je, da ne smejiš ljudi. Ne. Mislim, tako, glej, v resnici je dokaj odprta stvar. Če nekdo gre gledati nekoga, ki ni ful smešen, ampak govori stvari, s katerim se strinja, naj gre zaradi mene, kaj ja, mi briga. Ja, ampak to je govor, stari pol, ne. Okej, okay, ne. Ja, nisem tak purist, da bom rekel, da moreš imeti določeno količino smeha, da si stand-uper. Jaz pač tega ne bom šel gledati, ampak... A imaš v logiko, umetnost ne rabi biti dobra, da je umetnost? Sploh ne vem, če je stand-up umetnost ali obrt v resnici, tako da ne vem. Ja. V bistvu ima zelo velik
skupim ga z obojem. Ne? Isto pri umetnosti. Ja veš... Jaz vem, da jaz nisem umetnik, tako da očitno ni umetnost. Pač je... ja, ne, čeprav stari programiranje je umetnost. Fora tem, da klasična definicija je, da moraš nabrati dost veščin, da znaš pa po svoje nekaj na novo narediti. Ja. Ni Coca-Cola, zato jaz nabijam zdaj stari. Ja, ja, ja. Veš, in stand-up v bistvu isto. Full cajta moraš drkati neke osnovne veščine, zato da pol lahko napišeš for loop. In ko znaš for loop, misliš, da zbogaj za jajce, prej pa šele začel programirati. A veš? Mogoče, mogoče. A veš, dost veščin rabš najprej, ne? Samo ni potem večer malo vse, kar počnemo umetnost na nek način. Ja, seveda, da je. Ok, pol. Ne malo zgubi, pomislim, okej. Okay. A nisi bil v meni moderni galeriji, moderni muzeji, sta, to vse... Ne, nisem, ampak... Stari fucking, to umetnost. Mega, mega. Ne. Če daš v ta prav kontekst... Ne, se vem, da umetnost je itak izraz, ki ga ne moreš definirati, ampak to, da si nekdo reče umetnik, me pač malo znervira, ker imam feeling, da tam bo slabo. To mi ne bo všeč. Tako da. E, ne, pa zgodba je v bistvu tudi to, da te malo zdrma, veš, da tvoj možganček nekaj ne spremeni, zato je ta moderna umetnost tudi umetnost. Ma ja, ja, kaj jaz vem. Kaj? Ne vem, ne vem, nisem... Dobro, a tvoj material ni kritičen, ali kaj recimo? Imaš kritičen material tudi? Ja, se imam. Kdo te opisuje kot slovenskega konzervativca, ali kako bi se temu rekli, desnakarja? Kdo? Nimam pojma, stari, ampak to sem že doskrat slišal, to je pa malo bolj desni, ja, pa kako pol, stari? Mislim, konzervativne ni ful težko biti bolj desni od nekaterih slovenskih komikov, ne? Jasne, če imaš izbiro med Kobalom in podobnimi, potem ja, če nisi totalen komunist, si desen. Pa dobro. Ni ful manevrskega prostora tukaj. Stari, tudi Kobal dvom, da je bil zares desen. Kaj? Ne vem, če je bil zares desen. Levi, okay. Misliš? Sorry, ne, yeah. Levo, ja. Yeah. Ja, mislim, tako, vse... Veš, unaj gej, pa to zgodbe, ki jemo tudi... Vse prodajo vse kot tak, zdaj pa hoj znat, kaj ja, se folk misli v resnici. Ampak fora tem, da ti pijo v Primorc, ne? Ja. Yeah. Vi imate ta fajt vse že ugrejen. Ko misliš? Ja, antifašističen fajt, ne, yeah. Ugrejen na ter tiger je bolj, kakor pa to, kar se komunisti pol ga sralo v Jugoslaviji, ne? Ja, mislim... No, Bali je kar močen ta. Stari rejtingi padali, bolj me kurac. Ok, kako smo prišli na to, ne vem. Nijem pojma, stari. Ti to stvar vodiš, ali kaj? Kaj smo rekli? O moj bog. Gledam, no, Bali lahko rečem, da je leva scena politična precej močna. Tako da, ja. No, gledam, ko Bali tam ne preseneča, da je v to smer se nagiba in pač... Pa za mesk Slovenca, veš, držačem. Ne, super, yeah. Tec, drgač. Ne poznam zares dosti osebno. Kaj da ne? Sem govoril z njim, ampak ne poznam ga tako kot človeka. Stari, ti ful sodeluje pri slovenskem stand-up, mislim, jaz sodeloval do teh afer. Sem vse, kde gravam ja naprej, okay. Na dan si ti go, stari, ne pa vsi ostali, sorry. Opravljamo že, kar sem prišel. Krojcerja, no, Briganta, Kobala, koga imamo še? Novaka smo, ne, Novaka smo prej od zunaj. Novaka gremo, kje Novaka? Novak je car, stari. Stari, no ja, kaj jaz vem. Ne, zdaj pa ponovila uro, ki smo imela od zunaj. Taj rekel, da pač ne, se hecam. Ne, Novak je ful dobro in ga imamo vsi radi. Moram priznati, da z večino komikov se kar v redu strinjam in štekam. Tu jim strinjam, mogoče ni prava beseda, ampak tako se ujamemo pa se zabavimo. Majo ja, mnenje, a veš, ja. Ga fratam, da ga prve zapakirati nekam. Pa tudi tako se, ne vem, znaš na zabaven način izražati, pa ne zamiriš, če nekdo drugače misli, malo zafrkavaš nazaj naprej. Taka cool je, ja, ja. Cool kolektiv, bi se lahko reklo. Evo, zdaj prijemo pa lahko počas na tvojo YouTube kariero tudi, ne? Okej, okay, okej. Okay. Tam imaš pa drugače trajalo, kolektiv. Več kot sem mislil, ampak... A ja, res ali kaj? Ne, ne. Njegov kanal najdete na zadnjem skrinu pa v opisu. O, hvala za shoutout. Ja, samo da. Zdaj odkrijem. Stari, ti imaš nekih 1000 subscriberjev, ne vem, par 1000, stari, jaz imam 2. Jaz imam 33,000 subscriberjev. No, viš, to je ful za Slovenijo. Par 1000, ja, ja. Kako pa jaz sem? Ja, ja, okej. Okay. Ne, sem pa živ v gledanju, recimo... Ful se hvalim zdaj, tako ful si spod upizda, ampak mi je smešno. Kaj, je ne, dober si, kaj kurac? Kaj naj rečem, ne, zgleda nekaj, da nam prav. Ja, ja. Kakšna pizda je, si spadil? V tem podcastu, folk, ja, ne, zezamo se drugače, ne? Iskren se te bo reče. Ne, sem rekel, da te nam zajbava. No, v glavnem, ne, Marevs, lepe zgodbe dela, priporočam. Hvala. Oglasa na Bohi, ne, to odlično. Oglasi. Tegale preroka, ne, to se vada 2019. August, mislim, da je bil september. August je bil še. A celo julij mogoče je prišel. Možno. Nisem sigurno. Ne, tale Metal Camp, august. Julij, mislim je to. Julij, mislim. No, to. Popravite me, če sem otim so spet. Se, starim bagger, zdaj to ne zanim. V glavnem, jaz sem čist zajebo star, jaz moram še en pir spet. Pol bo boljše, ja. Pol se bo nehalo zatikat. Se ne zatika, stari, tekoče. Res. Evo, koliko časa si rabil, da si naredil tega preroka? Preroka konkretno sem ful hitro naredil. Ker sem ga opazil na Facebooku, sem rekel, da ta stvar bo eksplodirala. Gremo dan ven video, preden
on eksplodira, da ga, prej vsi ostali komentirajo, pa na koncu ga niso zres, tako da sem brez vezi mu hitel, bi lahko še malo počakal, se še kaj spomnil, ampak mislim, na cel video od začetka do konca sem naredil v 24 urah. Top shit, stari. Mm. Kuk ti pa drugače te vdaje vzamejo, recimo glasbeniki, boha, vse ostalo, k vsemu vegane zdaj? Mnogo. Vegan je malo manj, boha ogromno. To moram research? Celo bohu prelistati, da najdem oglase. Pol sem se spomnil, da mi jih ljudje iščejo. Kaj, pošljite mi smešno glase na bohi, ki jih najdete in vas omenim, sem se spomnil. Ja, valjda, in pol, ki bi bil ful za. To sem čisto pozabil, da imam dejansko ful ljudi, ki bi radi sodelovali. Tako da to mi je bilo ful všeč, ko sem odkril. Za komade gre dosti časa. Ker jih moraš najti, jih moraš preposlušati, jih moraš komentirati, rewriteati dosti krat. Mm-hmm. Tako da, ne vem, ampak sigurno preko 100 ur dela gre v en to video s komadi. Stari, to je hard, ne? Ja, seveda. In si en izmed prvih sem videl sponzorje pri njemu, zdaj ta stol. Ne, stol, sponzorje smo že prej jaz. A si jih imel? Ja, že lani sem jih dobil prve. Ne vem, lani, točno, stari. Ja, ja. To sem te tudi... Čokolada je bila prva lani, tako da... Ah, hodo. Da sponzorirajo, tako da ne povemo, kjera. Ne. Tam od zadnje se spomnim, da si jemo, a veš, one štiri neke cilje, ali kva si jemo, ki si jih črtu pol? A, ja. Kva hodiče folk... na fora s tem? Kaj? Jaz sem gledal par tvojih videov, stari, nisem pogledal vseh. Ok, to me malo preseneča. To ne moram verjeti, folk v publiki moji ni štekal, črtam človeka, ko ga prehitim, subscriberje. Aha. Njihovi subscriberji so napisani zdravljen, sem rekel, to prelahko, to bi vsi štekali. Folk mi piše na polno, kaj imaš to od zadaj? Črtam jih, ko jih prehitim. In si jih prehitel. Ja, za enkrat kar je na par. Še en par jih imam za do konca prideti. Tako da, cool. Soon. Cool. Se pravi, med tvojim časom za pisanje, med tvojim časom za pisanje za druge, med tvojim časom za pisanje stand-upa in generiranje oddaj, kaj počneš še zraven? Bolj malo v resnici. Športam, kar pač... Malo smo se ogojili, treba tudi malo dol. Ja, stari, tle preki meni zgledaš fucking krvica, okay, ne? Okej, to, z tega, derem intervjuje s takimi, veš. Aha, aha. Ne hodi z nekaj miki dobro zgledajo, veš. Mateja Pušnika tukaj. Hvala. Kaj nekaj si modeli, ne? Ja, se vem, se to mi že mamo to povela. To spet se zajebavamo, če kdo, ne veš, teka to, se imamo radi drugače, se imamo radi. Ampak... športam, kaj znam, hodim kampirat ful rad, se malo zajebavam okolje, žuram, pijem preveč. Se pravi, aha, a tam dobivaš pol ideje za te svoje zgodbe? Ne. Ne vem, če je dosti koristnega, dobimo tega. Sem opazil parkrat, da se mi je ful odprlo zapisati, ko sem malo spil. Sem kar bil enkrat bolj sproščen in bolj neki stvari nabijal in je na koncu svoj izpadal dobro. Ja. Ampak še vedno načeloma ni ful produktivna stvar, nekaj spiti. Ne. Drugače nastopati pa piti je ful bet, a si to probal kdaj? Ja, sem probal. Mislim, da maksimalno, kar sem spil, so bile... Tri pive pred nastopom in je kar težko. Se začneš zapletati, nervozen postaneš, nerazločno govoriš, hiteti začneš. Jaz ful hitim, ko govorim. Zdaj v bistvu sem začel se ustavljati pri tem podcastu, ker sem začel razmišljati, da ful hitro govorim tudi zdaj. Tako da, ops, to ja, ne nemo še enkrat začeti. Ja, dajmo še enkrat, pol ur. Drugače to pri stand-up je tudi ena ful dobra lekcija, ne? Ja. Fucking punchline razločno pove, ne? Ja. In če se daš setup razločno pove, pa v bistvu govoriš vse razločno. You got a joke there. Jep. Stari, jaz tega na začetku nisem vedel, ono tako. In potli, lalala. Nope. Punch moraš poudariti, da vejo, da je punch, da mu sledijo, moraš gledati na konec, da ni še nekaj na koncu, ki pokvari stvar, ker da misli, da prihaja še nekaj in čakajo in pol mine smeh. Je na par trikov, ki moraš jih poznati, ko delaš te stvari. Sej če gledaš malo stand-up, se v bistvu vidiš, ne, kaj dela. Tudi če malo preizkušaš, če poskusiš napisati štos, folk, ki jih zanima stand-up, zdaj, ki gledate, poskusite en kratek štos napisati. In boste marsikaj odkrili v sebi, res je zanimivo, ko vidiš, ko nekaj, ki zgleda tako očitnega in jasnega, pač ta folk samo govori in je smešen, je ful težko za reproducirati naenkrat, ker pač nisi vajen, imaš neke druge mišice, ki jih nisi uporabljal zres dosti. In ko je trik, če napišeš prvi dan štos, oziroma ne, šalo? Šalo, no, ja. Štos, ne. Da ga napišeš še drug dan in tretji dan in četrti dan. Ja, čim večkrat ga... Je treba začeti pisati, ne? Čim večkrat ga poskusi popraviti, shrani si staro verico, da vidiš, kaj se je spremenilo. Malo tako je, cool imeti neke take prijeme, da vidiš tvoj napredek, da vidiš, kam gre, da vidiš, kaj si hotel narediti, ker... Zanimivno, na začetku hočeš napisati štos in ne veš, kaj hočeš povedati. In sproti, ko ga pišeš, odkrivaš. Ful je zanimivo in bizarno, res. Jep,
pa pa zložiti to na začetku. Ja, ker ko nekdo na odru govori in što skaj res je zdelan, misliš fakt. To tip se kar spomnil pa napisal, to je vse ratalo iz šusa. On je točno vedel, kaj hoče povedati, samo malo se je tako potrudil in to je napisal. V resnici pa ni vedel, kaj hoče povedati. Pisal ga je par tednov, dokaj je prišel vse do neke podobno smešne zadeve. Ja. In potem, ko ga je delal na odru, je še odkrival stvari in ga spreminjal. Je zanimiv postopek. To dejansko, ko smo govorili prej o programiranju, tukaj mislim pa, da mi je prišlo prav programiranje. Pri tem iterativnemu razvijanju. Ja, ja. Ko napišeš program, isto ko napišeš TOS. Ga daš v beta test, vidiš, kaj deluje, kje so bugi in ga spišeš še enkrat. Popraviš, kar ne dela, ga daš še enkrat ven in ponavljaš, dokar ne dela. To pa je dejansko nekaj, kar po moje sem odnesel tam in kar se ena na ena kopira na komedijo. To pa... Je pa jeba, da pri uni prvi iteraciji nekaj če je delal, pa pri drugi ne dela. Ou, stari. Ni jeba. Samo gledaš, kaj si spremenil, ugotoviš, debagiraš na odru, ugotoviš, dejansko si zgrezno, da se moraš vrniti, pa pojdeš. Ja. Ni taka jeba, zares je. Samo nek nov nauk dobiš. Aha, tukaj sem zgubil, mogoče tega več ne bom delal naprej, mogoče bom probil, mogoče ni to, kar se mi zdi. Eksperimentiraš. Nažalost, edino je debagiranje pri stand-upu dosti bolj počasno kot pri programiranju. Ne moreš zagnati kod in vidjeti, a ja, to, in greš še enkrat in v pol ure imaš neko stvar, ki dela. Malo več traja, malo več, tako da malo potrpežljivosti rabiš. Debagiranje je popravljanje napak in nažalost pri stand-upu to lahko dela sam s publiko. Ja, to je res. Mislim, zanimivo, da zdaj na koncu izpade, kot da komiki so oni resni, ki si vzemejo čas, ki se lotijo za naprej. Programeri samo oni, ki napišejo in uživajo na hitro, debagiraj se daš. Njim je vse lahko, stari. Ma dobro, stari. A v bistvu to opisuje ta tvoj job zdaj za Godlerja? Veš, ti si nabiral veščine na stand-upu in posod, zdaj pa lahko na one-linerje ven meče stari 100 na dan, če treba. Mislim, to, kar delam za Godlerja, zdaj pa je full kontra temu programiranju in tem pristopu preverjanja. Ker tukaj pa nimaš kje preverjati. Mislim, preverjamo med sabo. Za krojcerjem in celcem preverjamo, kaj dela in kaj ne, in potem gre ven. In če je smešno je, če ne ni, zdaj odzune, konec. In isto je pri videih, ki delam. V bistvu mislim, da za Godlerja sem se po moje več naučil na videih, kot pa pri stand-upu. Ker je malo drugačen princip je. Ful mi jezi pri videu, vsake toliko dam ven kakšen video in se mi zdi cool, to je to, ga objavim in potem spomnim, fuck še ta što sem imel. In sem prav jezen. Zdaj sem imel, ne vem, ta zadnje bedne komade, ko sem delal, sem imel en komad od Mirne Reynolds, ko eno mačko v naročju, pa se je polula po obleki. In potem, ko sem čez par dni razmišljal, spomnim, fuck, lahko bi rekel, najbolj bedna mis mokra majčka ven na svetu. Ja, in sem pozabil in šlo mimo. In to malo boli, ne, to malo boli. Potem, ko spomniš neki carskega nazaj in si, ja... Mislim, sam je razlika, veš, tam nekdo drug oddela tvoj joke, ne? Ja. Ko ni nujno, da ga tudi oddela tako, kot ga ti misli, veš, vse te pauze. To je res, to je res, ja. To je ključni moment iz stand-upa. Na začetku, ko sem začel delati za Godlerja konkretno, mi je kar malo tako bilo čudno, ker ima ful drugačen delivery kot jaz. Ful drugačen. In mi je bilo prav malo čudno pisati, samo potem se malo navadiš in gre. Zdaj govoriš o njegovem glasu, ali kako? Ko pišeš? Ja, recimo, ne vem, probam. V resnici še vedno probam pisati stvari, da so smešne, in potem jih celic malo pokvari in to je to. Celica malo, tudi radi dolazi. Ti se smeješ, ga imamo radi, ampak vsak toliko res, ko delaš tako v timu, imaš enega head writerja, ni ti jasno, kaj z njim narobe, zakaj kvariš to, boljše je bilo, boljše je bilo. In sem vprašal krojce, kaj pa tebi isto? Ja, stari. Pa se vem, da ne vem, verjetno, v večini primerov je cool, kar naredi. Ne vem, več oči, več vidi, ali kaj, ampak res je, fuck je s tem tipom. Ja, le, jebi ga, ne? Fuck, jaka šraufen cigar joke. Joke traja ne 20 minut, po moje, zgodba je pa zelo simple. Pivo bi rad. Pa Coca-Cola. Pa eno Coca-Cola že, hvala. V mikrofon so to govorila. Jaka šraufen cigar joke, stari 20 minut traja, zgodba je prije človek noter v zoo shop, pet shop, reče, o, jaz bi kupil to papigo, ko ta papiga zna, zna vse govoriti, delati, lalala, ni da ni, koliko skušta, ne vem, recimo, zdajšnji nari 10 evrov. Yeah. Okay, zdaj bi pa to papigo še red, ko pa ta zna nič, zakaj pa vredna pol 10.000 evrov, zato ker rdeče barve. Stari tip je ravo fucking 20 minut, da je pršel na joke o komunizmi. A, razumem. Veš? Čekaj, to ni bil punč, to je bil začetek. Ne, to je bil punč. To je punč, kar je rdeče. Zelo nežen punč, ja. Ker je bil komunizem tudi še jaka šok. Ja. Danes gre to mimo, ne. Je preveč, ja. Preveč subtilno. Kaj je rdeča, koga boli kur? Ja. Imam menstruacijo, kaj ne.
ko pišeš joke, razmišljaš tudi o posledicah, ko se bojo ljudi mislili, pa kako te bojo pol obravnavali, ali sam pač napišeš in rečeš, ko vas jebe, čao? Mislim, razmišljam, ko bom izpadl na odru. Razmišljam, da bo smešno. Ne skrbim, da bi se komu kaj zameril, ker računam, da vsi razumemo, da ko si na odru in govoriš to se, so što si. Ti ne zastopaš nekih svojih mnenj, ti se zezaš, da bo zabavno. Tako da, dosti se ne obravnjujem s tem, ampak sem pa že dobil, da folk ni štekal kakšnega štosa in pol smo tečni. Čekaj, nismo gli zance režali na žgal što že stari, je bil Bergant ali pa ta Šarič. Ali je bil toliko čit dober joke stari, pa folk fucking ne zaštekal. Ne spomnim se. V Činčinu, ja, ne spomnim se, kaj je bilo. Smo bili sad, ko se spogledala in je bilo tako, dober joke. Koliko joke misliš, da je internih v tvojem performansi? Internih? Ja, se pravi tako, da jih sam komiki štekajo, da niso narejen za publiko. Ja, trudim se, da je bilo čim manj. Exactly. Trudim se jih metati ven, mislim, to ne nastopam za komike, nastopam za publiko. Točno to. Na začetku je tako, malo hočeš izpasti cool pred ostalimi komiki, ne, ofa, ko on dela že par let stand-up, ful mu gre, jaz bi rad tudi mu pokazal, da sem dober in gremo ga nasmejati. Ne, budale, smej publiko. Jep. Tudi če smeješ komika, kaj, malo mu bo smešno in to bo to. In bi rekel, ja, samo publika se ni smejala, to fan, če ni pripravljen. Ja, tako da tega čim manj delati. Delam pa to v videih. Tukaj pa je lahko malo bolj, ker folk mi spremlja več časa in potem, če vržem kakšen callback, so srečni. Ja, valjda. Oni, ki jih gledajo, ne. To v bistvu cukrček za njih, ne? Ja, ja, to je bombonček za all-time listener, ja, to je, naj vam bo. Tako da subscribe-ite, ne jih bo... Obvezno, od začetka, vse pogledajte od začetka, če ne boste zamudili, što se. Ja, pa imaš ti reklame na teh videih? Ja. Mislim, one YouTube reklame. Ja, tudi. Ah, cool. Ja. Ti se lahko preskočite adblocka. Ne, klikite se. Ne, valjda klikite, ja, dobi nač. Se vse en. Kupite moj majic. Bravo, koliko majic si do zdaj prdal? Ne, dosti. Ko, več kot 20? Mislim, da več kot 20, ja, ampak dosti več kot 20 pa ne. Ja. Kupite tako majicom, daj zrihti link, stari. Okay. Bom dal od spodi Bernov kupo, ne, se bat, mislim, stari vsi trije, ko to gledajo. Ja, obvezno, ste čuli. Mislim, če googlaš smešne majice, Marko Žerjal, nekaj najdeš, se mi zdi, no. Bomo dali link, ja, Folk Elen, bomo dali link. Ja, bomo dali link. Pa Pleskoviča se loto, to mi tudi ni bilo jasno. Ok, jasno mi je zakaj, ampak ja. Kaj? Ja, pa Pleskovič pač. A majico, ko sem na ven? Ja. Ja, mi je bilo smešno, ne vem. Se rekel, gremo prav, če Pleskoviča, če se bo kaj prodajalo, nise nič. Niti ena. Ampak mi je bilo zanimivo. Lov bi mu podaril za rojstni dan, ne? Njemu sem mojo podaril, jaz sem njegovo. A ja? Ja, izmenjali smo se. The best. Ne, ne, na stopu. A se kdaj razmišljal, da bi naredil zdaj, po petih letih, stari, pišeš Kuzmaj, ne? Da bi naredil en show. Da bi naredil Urco. Ja, ja, ja. Sem razmišljal o temu. Sem ne vem točno, kaj bi dal notri. Malo mogoče. Par joke, ne? Ja, ja, to je ideja. Ampak ne vem, če bi dal samo pač tako nek daljši stand-up set, ali če bi poskusil narediti kaj malo bolj tematskega. Ja, meni lepa. Najlepši show pri nas mi je od Admirja Baltiča. Super, Slaba družba. Super. Meni to mi je najlepši show in ful dober mi je, ki ima ves čas eno rdečo nit. Se še vedno je sestavljen iz stand-up bitov, tako tudi jaz bi nekaj takega naredil, so ima res lepo rdečo nit, ki jo vleče skozi, držite zdraven, zanimivo je. Tako da to mi je res zlati standard specialov in nekaj takega bi tudi jaz naredil. Samo bomo videli. A imaš tako, veš, kot programer, ne, narbaš lahko to vržeš na zemljevid, ne? Pa rečeš, aha, zdaj treba pa vse to narediti, pa vne callbacke porihtati. Čisto analitično bi se tega loto, ali kako? Verjetno, ja, mislim. Ali bi recikliral zdaj že obstoječe bite, pa jih probil nekako? Oboje, oboje. Moj bi našel eno tematiko in še vedno vem točno, kaj bi zres bila. Ker hoče nekaj, kar imenjam všeč in kar bo v publiki blizu. Tega pa ni dosti. Tako da... Čakaj malo, imaš nekaj folka, ker v bistvu ti imaš ful dobro lakmusov papir na tvoje publik, ne? Ko misliš? Ja ne, fora tem, da recimo, če ti vegani palja, ne? Pa so vegani ti tema lahko. A, razumem, razumem. Ja, jaz sem ne bi spet o veganstvu cel special, ker me zanima toliko, lahko imaš pod posebnih ljudeh, ne? Kdo, mislim se, ne, da bi utaprl to, ne? Ampak v Sloveniji ne, če že kdo naredil na ljudi s posebnim preferencami. Pa imaš, ne? Mogoče, mogoče. To bi šlo kaj takega, ja. No, v glavnem, enkrat, ko sem odločil za temo, potem bom šel sestavljati rdečo nit in potem bom šel dajati notri stvari, ki mislim, da pa še notri, malo preurejal, bom probal narediti, da ne spada preveč na silo, potem bom fucking razfukali. To je plan vse. Zdaj, expectation reality, bomo videli, kaj bo. Ampak,
ok, kot naravoslovec vem, da se zavedaš tega, da je treba kdaj stvari tudi sam delati, zato da se naučiš veščine, ne? Mm. Veš, in ta prvi joke, ko ga napišeš, ni najboljši, in tudi ta prva predstava, ki boš naredil, fak je eno najboljše. In zakaj ne bi sploh po petih letih, zakaj bi čakal še pet let, zato da boš naredil nekaj 10% boljšega? Ne, ne, valjda, ampak zaenkrat preprosto imam toliko drugih stvari, da se ne lotim, ne vem. Ja. Res dosti stvari delam trenutno, imam YouTube, za Godlera pišem, še za Radio 1 pišem v bistvu zdraven. Ja, za Audiča tudi toliko. Za Audiča tudi toliko. Ja. A tega ne bi smel povedati? Ne vem v bistvu. Nikoli niso rekli, da ne bi smel, ampak... Ma ja, dobro, sej tako vejo, da fucking napiše se. Sej, dejansko sem bil predvajan na Radio 1, tako da ja, pišem tudi za Radio 1, ni panike. So, ja. Sem bil v odaji, naj se ve. Še kaj delam? Stand-up delam. Tako organiziraš dogodke od smaki, ne? Ja, samo to je res malo dela, to pa res mi ne vzame nič. Dobro, stari, sam to je ful pomemben za lokalno sceno. To ja, to ja. Dejansko smo dobili par... Sarak je vam pršla zdaj, stari, ja. Z tega. Zdaj, smo dobili novo komičarko na obali. To. Tudi hvala, delno hvala temu, da imamo dol open mic-e. To sem bil kar vesel, da nam je ratala. Stari, res je dobra, stari, pa organska. Ješ to ena izmed une organskih, stari, ko navem, če una tuhta seta punchline dve ure, ne? Ampak pač prije gori in reče, o, jaz imam pa tole zgodbo zapovedati in pač pove. Ne vem, po prici povedano. Kar smo se pogovarjali, mislim, da je rekla, da skuša biti na odru čim bolj spontana in se čim manj učiti. Jaz sem mi to močno cvetoval, ampak glej. Stari, brez streme ženska, nisem jo videl stremo, tako zares. Ma ne, se vidi malo, ne, ampak... Ne, ma ne, ni uno zategljena stari gor. Ja, ne, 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 igre kolja, to je zabavno zavideti. Tudi po eni strani nočem ljudem preveč predlagati, kako naj delajo stand-up. Super. Ker, to mislim, da je rekel Stanhope ali kdo, da komiku govoriš, kako biti dober, v resnici mu govoriš, kako biti bolj kot ti. Yep. Tako da ni njih najbolj konstruktivna stvar na svetu. In, To je res, ja, stari. Ja. To sem že tudi, čak, od pevca sem slišal. Mm. Da te delavnice stand-up so bile super, ne? Ampak pač so ga spravljali v okvir. Ne? Aha. A še nekaj cajta rabš, da ven splezaš pol. Ja, ja. Tako da tudi, ko začnete stand-upom, ne vsaj ga poslušati. Vsak vam hoče dober, ali pa tudi ne, ne? Kaj? Ne. Dobro, sem rekel, da nam zajbal. Ne, ampak dejansko bodite to, kar ste in pač delite, ali pa bodite tisti, kar mislite, da boste na odru. Ne? Ali škar rad mi odbaljte, ja, če nekaj drugega na odru, kukor je v On furalik, ja, on furalik. In to dela dobro. Ali tudi Lucija Čirovič, recimo, ne? Ali škar ima une ventriloquistične lutke, una ta lik projecira ven. Ne? Ja, ja. Še toliko joke dobivam zdaj na folki. Ne? Kaj? Toliko joke dobivam na folki, bih malo tako roastal in nočem, ker bi spadlo gor, da... Ampak... Ja, au, si kdaj pisal za roast, si, ne? Ja, zdaj pišem za enega. Aha. Za tega od Kuzmana pišem. Za Kuzmana, ja. Mm. In ne vem, po temu, kar smo zaenkrat postavili, je bil navdušen, tako da zgleda, da bo nekako ratalo. Ja, v bistvu en, ko sem poslal zadnje štose, mi je odgovoril tako pozitivno, da sem bil stari, kaj, to je sarkazem? Ne, ti sem bil sigur, to je... Mislim, da ni, ampak samo da preverim. A to prođa? Ja, si me zajeval? Ne, stari, res, okej, koliko samo prije. Cool. Tako da, pa ja, še za ne druge roaste sem pisal, te ko so bili na Popolke. To je pa to več manj. Stari, pet let delaš to, ne, in če gledaš... Pa z Rose Battle, sveda, ki smo imeli, ne. A ja, valjda. En je na Voju tu, en pa na Panču smo ga imeli dve leti nazaj, tam sem tudi pisal. Stari, tam sem še vedno malo jezen, da nisem premagal stareta. Fucking bison. Ko, ko imaš čez debil ljudi, a? Nič, imam čez njih samo se, tako. Se prehajaš na to pot. Samo počasi, malo stresno obdobje je bilo, to še se dobi. Ne, valjda. Upajmo, kar drugače. Zdaj, če zimo gre valjda vse dobi. Ja, zima se hujša, to je znano. To bi vemo. Za Božič, da zgubim parkir. Ne, je zima samo, ker vedno dva Rose Battle sem imel proti staretu. In v obeh sem zgubil v podaljških. Mm. To je pravno, stari. Sploh v prvem, ko smo bili, sem mislil, da ga imam po prvih petih jokih. In potem publika je ploskala nekje enakomerno in smeli podaljške. In jaz v podaljške sem imel nek škart joker, pač valjda ne pričakuješ, da bo šel v podaljške. On se posil ta boljšega. Kaj delaš? To je obupna taktika. Ja, sem zmagal, jaz si zmagal. Ja, se, to je to. Je ja, če bi ga imel prej, bi ne bi tudi zmagal. Ne vem. Ja. A miš, te improligaši, ne, imajo tudi neke prednosti v stand-upu. Mogoče, kaj jaz vem. Ješ branje publike, stari, spontanost na odru, ješ... Mogo mislim, če ne drugo dobiš sigurno to malo samozavest, da če gre vse narobe, boš že nekako bil dovolj prikupen in šaljiv, da bo šlo skozi, ne. Mislim, to, kar zdaj mi se tle prbijava, ne vem, če bi se tako lahko na odru, ne. Mislim, da ne, mislim, da je bilo težje. Ja. Ali pa ne, kaj jaz vem, mislim...
Mislim, jaz definitivno ne, zato ker nijem te kilometrine za tebe, ne moram govoriti. Ne. Kaj, malo bi se čudov čel smejati ali nekaj, malo feedbacka bi dobili, pa tudi nistih prečakovanj, veš. Ja, to je res. Ko smo imeli burke že, si gledal? Morbit, ne vem. Smo imeli v glavnem nek show, dol tle v desetki, pod gigom, kjer smo v bistvu govorili zgodbe, tako pol smešne zgodbe iz stand-upov. Ja, enko pa dvojko. Ja, ja, ja. In v dvojki bil pevc ali nekaj tazga. Ja, mislim, ja. Pa v enki bil pižama. A ni pižama, bil? Ja, bil pižama, ja. Oni ja, ja. Bil, ja, ja. V dvojki bil tin od večjih, ja. No, smo imeli to sceno in smo govorili tako neke zgodbe, ki so bile načeloma smešne, ampak ni bil pač dodelan stand-up, ne. Mislim, da Perec zelo nekaj imel, prasec, ampak ostali pa smo imeli neke zgodbe in ni bilo toliko pritiska in šlo kul skozi. Tudi, ker se folk ni smejal, nisi pričakoval, da mora biti smeh vse čas in je bilo, mislim, cool. Da in nam in njim čisto v redu. Preč, če folk misli, da je hodil na stand-up, pol verjetno so bili malo razočarani, ker ja, ja. Ni bilo tako močno kot dejanski nastop, valjda. E, sam tudi na stand-upi, kdaj, to no in pizda, ker mi pa že zdaj to rekel, to stari pozabljam, strsen ali pa, ne. Tišina, s tišino ne neč narobe. Ja, razen, če si mislil, da je ne bo. Ne, ne, tudi če, a veš, ono, punchline, ne? Ja. Pa folk pač ga ne spreme, rečeš, yeah. Hvala lepa, to mi je informacija za prepisanje in zdaj gremo naslednji joke. Ni ono že. Da ti zategne gor, gledaš učke, pizda, kola, ni jasen, pizda, to bi dober joke. Samo to je open mic. Ja, na nastopi, ne vada, če dela za cash je drugače. Je ne? Malo drugače, ja, open mic je čisto druga žival. Na open micu moraš malo riskirati v resnici, ne. Moraš priti štosom, ki nisi siguren, kaj bo in te zanima videti in ga probati. In vsake toliko si ful presenečen pozitivno, vsake toliko si ful, ah, je. In to vzameš domov in narediš nekaj novega iz tega. Tako da na open micu so drugačne pravila. Na dejanskem nastopu, ko je folk plačal, da prije tam, da biti nasmejan, takrat pač moraš razfukati. Tam tišina boli in je prav. In je to tep motivacija za pisanje ali ti je sam bed? Kaj, tišina? Ja. Je valjda motivacija za pisanje, oboje. A, to. Grejim se samo groma. Kako pa korpo nastopi? Kje delaš? Ja, nisem imel še dosti v lajfu, sem pa nekaj imel. Več kot pet. Veš, da ne vem, če sem imel več kot pet. Več kot tri. Dejansko bo pogledati, recimo ja, več kot tri. Ja. Ja, dejansko malo ne, sem. Ne, ampak ja. Tam narbaš je kar tišina, ne? Ker pogoji se drugi až posebej. Ja, ja, ampak tudi malo pričakuješ, ker ti vsi povejo, ja, ne ja. Se nekaj ful smejali. Sem gotovil, na korpu nastopih ful pomembno je biti ne vulgaren in ne žaljiv. Nikoli mi še niso komplicirali, da ni bilo dovolj smešno, so mi komplicirali, da ni bilo dovolj, da je bilo preveč vulgarno. Pa se mi ni zdelo toliko, ampak je ful pizda, preveč. Ne? Je pizda. Ok, to ne, ena taka beseda jih ne bo zmotila, ampak ne vem. Samo nekaj što se malo bolj tako pač na meji, nekaj ja. Namiguje, nekaj tako je pa ni in ja, to jih, enih je prav konkretno zmotlen, so pritožili. Ček, pa je to bila tema seks ali droge? Ja, seks. A. Jo, mi smo se prišli zabavati. Ja, ampak mislim, se spoljaz tako, so bile šale, ki so namigovali na ogabne stvari, ampak tako. Lepo zapakirane, ne? Ja. Kako to nekako tvoj job, ne? Ja, tako nekako. Da v bistvu neka stvar, ki je čisto tako nič takega, implicira na najhujše stvari na svetu možne. In ne vem, na običajnih nastopih šločovito skozi in sem rekel, dobro, to je tak material, ki je varen, to posod deluje, gremo ga narediti, je deloval. In potem je folk prišel do mene, tisto vmes je bilo malo vulgarno. Mi smo rekli po telefonu, da bi radi nekoga, ki bo prijazen in ne čez mejo. Nisem mislil, sem bil. In potem jih malo slišiš. Pa. Malo znižaš honorar, pa sklonjeno glavo domov in to je to. Zako znižaš honorar, vse so delo svoje. Ja, ma, pač se pritožujejo pa. Ja, pa jih navažiš, da se pritožuje, zato da dobijo popust, stari. Ja, mogoče, ali pa ti pač samo ne plačajo. A, to je še vedno opcija, ja. Reče, ja, nismo dobili to, kar smo naročili, bomo zavrnili račun na svidenje. Super, ja, tako super. Da. Ja, ta jeba. Ja, ne, možeš biti strankami jasno, do te jasno, mere korektni, da... Dolgi rok, ne. Ja, če res nekdo pritožil, pač pol si nekaj ti nadil na robe. Ne smeš se kregati stranko, stranka ima prav, kot pravijo, ne. Ja, če so neki hotli in tega niso dobili, pol si ti nekaj divno robe. Ja, sploh, če ti povejo, kako hočejo, ne. Ker če ti pa rečejo, ti sam prid, pa ti pol težijo, sorry, stari. To je res, ja, čeprav. V te konkretni varianti, jaz sem res razumel, da malo ni panike, ampak sem pač precenil, kje je malo za večino ljudi. Ja. Ej, ne, dosti slišam v teh korpo nastopih, da so pač zahtevni. Ampak zelo dobro plačani. Točno tako. In s tem se plačuje prispevke za firme. Točno tako. Če jih imaš. Ja. Ok, pustimo zdaj davkarije tle.
Ja, to si nekak... Što kak hodiš, stari se? Ja reče stično... Sta... Uvijek, kako okay. Ti izdaješ račun? Ja ne, smo status kulturnika, to je drugo. Ne, splošno, to je pač ne sprašovat tega ljudi. Valjda da ih zakopa, ne? Ja, ne pred kamero pizda. Sve je vse legalno. Ja, okej, okay, okej. Okay. Ja, valjda da je. Ja. Živo, ko smo kaj? Ja, da. No, zdaj začneva, danes se pogovarjava. Ne, the best, stari. Ko misliš, da je tvoja naslednja stopnička, ki jo moraš preskočiti v tvoji stand-up zgodbi? Nijem pojma. Ne, ima je več crowdworka to, ali je to... Samo biti več materijala imeti v resnici. Zadnji čas je malo upadu, padla količina materijala, ki ga napišem, mislim, da moram to nadoknaditi. Mislim, da moram začeti ful več pisati zase, ne vem, če to pomeni pisati manj za druge ali kaj, ampak nek način moram najti. Ker med YouTubeom in dvemi pol službami ja, mi zmanjka volje in časa zase. Tako da mislim, da moram več materijala začeti proizvajati pod nujno. Pa pišeš na papir ali pač iz glave pa gremo snemalnik ali pa telefon? Pišem na telefon, na računalnik, pač ko se res lotim sosedem pisati na računalnik, če se kaj hitrega spomnim na telefon, če sem kje, da je lahko govorim, se posnamem še rajši. To so glavne orodje, ki uporabljam. Vsi pa pišem na list za na odr, potem da vam listek zraven. Listek, spade malo manj čudno. Ko če greš na telefon, se mi zdi vsaj, ne vem. Ja, ampak listek, ne? Listek. Zakaj pa? Ker ko delaš nov material na open micu, nočeš pozabiti nečesa. O ja. In boš ustavil, boš zelo, zelo mu me zataknil. Stari, jaz imam kje, listek, pogledaš. Kukr, si zapomnil, kdaj stvari imam, drugač pa papir, stari. Ampak fora tem, da drugič, ne, ko gram čez, narabim več listka. Ja, ne, si se kar hitro supije notri, potem tudi ko si se staviš, potem sed, veš, ga zložiš v nekih sklopih logičnih, da se poveže naprej in pol ni toliko panike. Ampak ko delaš nekaj novega, je pa ful dobro imeti listek. Evo, zdaj te lovi. In letos na panču, recimo, sem se kar ustavil v mesu, kje z vraga smo ostali? Ja. Sekundno, pogledam listek in šel dalje, ni bilo panike. Ja. Cool. Ja. Boljše kot to, kot če ga ne bi imel. Da se grem gor delati neki stari, ne. To je neprofesionalno pogled na listek. Ja, je, veš, kaj še bolje profesionalno biti tako. Ja. To je še malo slabše, tako da. Čeprav, a si kdaj gledal sebe na odru posnetki, ne? Kaj ti krpi, bom jaz faflav magar. A veš, ko se ostavš v mesec? Vem, ko deluje pogovor. Ja, dobro. Ne, fora tem, da ti delam uslugo, da si malo grlo osvežiš jebnico danes delo. Ne, te listki, ne? A veš, imaš gor, ne vem, 10 ključnih stvari za 20 minut, ne, ti? Ja. Stari, to so zelo bizarne stvari gor napisane. Ja, če kdo to prebral, ne bi vedel, kaj bere. Dač. Ne, bucket list nekega zmešnega terorista, psihiča, ne bi mogel nič razbrati iz tega, ne. Ne. Stari moj, če bi ti dal zdaj en listek, kukor si 2 meseca nazaj nastopal, bi znal sestav ta set? Okvirno vsaj, mislim. Mislim, to je joke itak istih, ne? Ja. Ko pa 2 let nazaj? To pa se postane zanimivo, vidiš, to pa je malo začneš zgubljati. Vsake toliko hodim čez material, lahko zdaj naredimo to, čakaj. In ne vem, kaj so nekateri biti. Ja, Sploh nekih nisem več dosti delal, ker sem jih zavrgul. Imam neko razporednico, ki si piše notri in nimam pojma, kaj za vraga to je. Sem zdaj, dokler to najdem. Te cajt, ko brska po Google Sheetsih, sam tako, da vam je jasno, se pravi uporablja Google telefon. Izdajali tukaj. Ne, kaj, kurac, jaz imam tudi to. Se ima vsak neki, ampak on ima na Apple neke druge aplikacije. Mm. In ima nek bit, kukor ga bo zdaj povedal, in če ne bo vedel, kva bom jaz naredil iz tega one-linera, če se bo le dal. Ajde, gremo. Okay. Imam Japonci, to se mi zdi, da vem. Okay. Kaj je bilo, neki z Afrikanci, mislim, da so bile, kako imajo hiše iz papirja. Ja. In ko pri njih je, ne vem, šuni film Up, ko malo napihne balon, ne se bajte, pri njih je to resen problem. To se tam dogaja, nekaj tak biti bil, ampak ni nikamor peljal, malo tako čuden je bil, ti bi rasist, ne vem, pol pač sem imel, ga preskočil. Drugače nimajo hiše iz papirja, ne, ampak imajo samo steklo. Ja. To nisem čakaj nešteklo, to dejansko neštekam, zakaj? Kva? Kaj se godi, ko je nevihta? Ne, fora tem, da ni panike. Edin, kar je jeba, se zaradi tega ful nazadval v napredku civilizacije. A ja? Kitajci drugač, ne, Japonci, Kitajci. Japonci imajo tudi to. Japonci. Fora tem, da veš, niso imeli stekla, ne? Stekla so leče, stekla so veš, druge stvari še. A ja. Stari, in pa niso imeli optike, niso imeli teleskopi, niso imeli mikroskopi, stari jeba. Japonci. Me so pa porcelan. Z vsemi fotoaparati, ki jih danes imajo. Me so Kitajci so imeli pa porcelan. A porcelan, to pa ne. Nice. To pa sweet. Grava. Ena stvar, ki ne vem, je raziskava, piše tle. Raziskava. Raziskava. Sovražim makete javnega mnenja. Kaj pa vi? A, lepa. Proper joke. Ja. To sem enkrat imel, mislim, da Jan Cunja je imel en
improvizator, v bistvu, ki tudi dela malo stand-up. Ja, dela, dela. Imel nek nastop, ki je cel nastop sprašal, ej, kaj sem vam zdi o temu, kaj sem vam zdi o temu? Tako cel nastop imel nekaj tako s publiko, ne? Potem sem pa šel govorcu gor, stari, to je stand-up, ni javno mnenjska anketa. nič, publika do tiho je me gledala, okej. Okay. In vsake toliko ne veš, kaj je šlo narobe. Ali sem bil nerazumljiv, ali kaj, ampak zasvojenost. Joke na to. Okej. Okay. Odvisniki od heroina imajo slogan, zavihajmo rokave. Ne. Ja. Pa ja, greš ne. Na slogane, veš. Ja, ja. Ne vem, ljudje na vozičkih imajo slogan, stopimo skupaj. Ja. Kruha in igel. Evo, lepa. Hvala. To sem že nekaj časa, imam idejo, sem moram nekam spisati. Zdaj veš še enega, pa res folki dolgce je tratalo. Ja, to res. Partizani. Ja. Ko, band ali partija? Ne, mislim, da oni, ki so bili v hosti. Oni so bili v hosti. Ja. Ne vem, kaj je to. Stari, v hosti narabiš ful dobre muske, da imaš lahko party zani. Ne. Slaba. Vidite, to je proces, ne? To je proces, ja. Party zuni, party zani, party ne? Party zuni, ja. Ej, gromet, party zuni, kaj si rekel? ja. Viš, to je ful moja napaka. Stari, tega se bom losa enkrat. Kako se ti losa tega srane? Ma jaz sem tako, da... Kje hud? Ne vem. Po pravici povedano, mogoče samo, ko sem vadil, pazil, da tega ne delam. Dejansko vaditi je ful dobra stvar, vaditi na glas. Vadiš na glas? Ja. Vadite na glas, če vadite. Kako vadiš na glas, povedi lele v kamero. Govorim na glas, to se kaj govoriš. Ne, ampak gledaš v špegu ali ne? Ja, sem si ga kupil, pa ga nisem še uporabil v lajfu. Se vidi. Life-size špegu imam v pisarni in ne vem, nisem ga še nikoli za jaz uporabljal. A veš, da to ba je slaba taktika. To sem na igravce poslušal, da je slabo s špeglom vaditi. Zato, ker priješ na udar, pričakuješ sebe tam, da. Veš, v bistvu se moraš dati v to situacijo, ko boš tam, ne. Spravo, ful luči, nekaj, ko imaš v rokih, magar fucking Coca-Colca, ne. Ne delamo reklame. Samo tako, da imaš nekaj v rok in veš, boš mahal z rokami, ne? Je vedno se mi zdela boljša varianta se posneti in se pol pogledati. Nujno. Da lahko vidiš, kam gledaš, da lahko vidiš, kako izpadeš. Ker če se gledaš tako v ogledalo, vidiš, kaj gledaš in sproti popravljaš. Namesto, da narediš celo stvar na robe in potem popraviš, ne? Ja. Tako da, biti posneti po moje res boljša varianta, ja. Ampak kaj se ni nagravženo prav gledati, stari? Ne, mogoče samo nisi smešen. Ali pa lep? Ne, valjda je težko, ja. Valjda, mislim, težko je, stari. Na začetku gledaš, sploh. Ma vedno je. Dejansko, ko se gledaš, ko nastopiš, kar malo on cringe, feeling, ampak to je dobro. To je dobro. Analiziraj, kje je cringe, lovi ga, tam, kjer je cringe, nekaj moraš popraviti, načeloma. Če je pa razum, debes, če delaš ne, to. Si pa pred samozavestni. Ma dejansko, s časom si ful dvignijo standardi in če se folk smeje, samo okej, okay, to ni bilo slabo. Ja. Vse pri meni je tako, ne vem. Ni da gledam moje posnetke, sem, stari, fucking car. Ker na začetku je bilo malo tega, veš. A ja, si bil malo ego tati. Malo tako, jaz sem gledal, wow, ta pa mi je rato, ta pa mi je fucking rato, stari, o moj bog. Stari... Sem še kazal ljudem posnetke iz nastopov, ja, to smo bili zadnjič tam, zeni, rato, ja, res, ali pa? Tako, prijateljem, no, ne zdaj okolje. Ne pa, stari, če sprej mi povejo, da una, še tvoje zdaj YouTube po vseh teh petih letih 100,000 posnetkih, je tako, fuck, to sem zajebal. Ja, vidiš stvar, ki jo pozabiš, ampak še vedno, ko čuješ smeh, ne, ja. Ko dobiš to direktno odobrito, pa je še vedno cool. Tudi če, ne vem, kažem folku štos, ki sem ga pol popravil, ne, rečem, ja, sem ga popravil, pa gledaj, se smeja. Ja. Švedno je. Lepa. Jenač, imaš še ti kakšno vprašanje morda? Ker sva nekako pri uri skor. Zakaj da fakt to delaš? Ej, to je drugač baza znanja, ne? In ne bom to objavljal ob torkih, ob šestih zvečer, ali kar koli mi folk priporoča, ne? Okay. Zelo cenim te na svete, ampak pač ne. No, brez veze, objaviš, ko objaviš, ne? Ja, se gledaj to. Se internet, se kdo rabi še exactly. Imeti ob isti uri isto stvar, lahko gledaš kadarkoli hočeš, kaj smo ljudje? Ne. Imaš pa se vsem, pustimo YouTube. V glavnem, baza znanja, that's it, stari. In fora ten, da s tabo se pogovarjaš še čez kak let, če še imamo cajt? Bom videli, stari, bom videli. Takrat računam biti že slaven, tako da... Vse si že zdaj, ne, po slovenskih kriterijih. Stari, 30,000 fucking subscriberjev, to nima RTV. Dobro, res mi je... Okej, okay, hmaz. Z visoko letečimi nekimi te primerjal. spet skroben. Ja. Čeprav po drugi strani RTV je itak ima prisilne subscriberje, tako gledaš, tako da... Jep. Tam so drugi trikci, da... Drugi. Ampak lepo pozgaja svojo publiko, no. Miš da ja? Ja. V kakšnem smislu?
Ja, ne, fora tem, da jim predstavljaš sebe, kdo si, ne? In ko stopiš na odor, je ful važno, da folk ve, iz kjerga vidika priješ, da nisi škodoželjen, da nisi veš ono bad guy, ampak I'm just making fun of this shit. Samo norca se delam iz teh. Samo zabavn način imam, da povem te težke stvari, ne? Maybe, mogoče, ja. A veš, to je ful važno, ne? Ker če priješ ti nekam, ne? Folk že takoj ve, če sta te dva gledala stari, to bo dobro. Ne? Če prije nekdo frišen, kaj pa je tako, jaz sem pa rasist mal neki, ne? Stari, yeah. Uno, tako pečen si do konca. Mogoče, ja. Dejansko, jaz pridem z nekim, mislim, za nekateri ljudi, večina me še vedno ne pozna. Ja, valjda. Če sem na nastopu in reče, lahko zaploskajte uni, to sem parkrat videl samo, da vem, kaj se zgodi. Lahko zaploskajte uni, ki ste mi videli na YouTube, tri ljudje in konec. In ali se mi niso zapomnili, ali me niso prepoznali, ali pa samo večina folka ne gleda toliko YouTube, kot si mislimo. Je valjda, da ne, da imajo normalne šihte. Veš. Ja, ja. 30 tisoč, ko jih manjko zdaj, to še ni 2% Slovenije. Če tako gledaš, ne, tako da... Je dobro, stari, sam, če ti gledaš pa meritve, pustimo zdaj te analitike. Če gledaš meritev televizije, stari, imaš kjer oddaje bolj gledane, kakor so pač oddaje na RTV ali pa Pop TV ali pa kjerkoli dogodne. A, okej, okay, to je... Prate. Mislim, grem stav do Godlerja, šiša stari s tem prerokam. Prosim. Easy, easy. Ne? Pa delaj God, za njega. Bi si želeli imeti take cifre, ko jaz na YouTube, stari, to je. Pa jaz bi si želel imeti take cifre, ko oni na budžetu, ampak tukaj pa se dobimo nekje vmes, veš, v tem malo. Jaz pomagam, malo oni pomaga, pa... Se ne vem, Godlerju so kršle gor cifre, vse glede subscriberi na YouTube in ful se ga zafrkavam, ja, jest. Malo material, malo prispevki, jest. Vprašanje pa koliko tega je res, ne? To mi šlo, sam poveš. Seveda. Stari, ti imaš, mislim, to ful vas dela tehta dobrih, ampak ta fake glas, kakor ga imaš za persone. Ja, kaj z njim? Veš, ta stereotipen ženski glas, stereotipen gej glas, ne? To, ko berem novice, ne, bohe. Ne, ko bereš bohe, ampak to upravljaš tudi na stage. Prej sem te na stage slišal, pač po YouTube. Ja. In imaš, kako si to razvol? Slučajno, ne vem, probaš nekaj smešnega in to je to. A si to v avto delo, ali si to prav doma načrtno, da to... bom pa mal nazaj šel, bom imel pa hod razglas. Ali... To sem zafrkal v punco in take stvari. Marko, ne si ven smeti. Marko, ne si ven smeti. Nehaj, ne govorim tako. Nehaj, ne govorim tako. In pač... Zafrkavaš folk in spada, je smešno in to je to. A pol, ko pišeš joke, pišeš dialoga? Dosti krat tudi, ja. To sem se ustavil pri tem, da to dosti krat delam in da bi mogoče mogel manj, samo ne vem kako. In celo sem prišel od tega, sem joke, ki sem bil prej samo jaz noter spremenil, da so dialog, da izpadne manj psiho. Imam enega norega kolega, imam pa en drugi, ki bi jih rad pretvoril, da sem samo jaz, samo pol ne delajo. Pač logično, ne grejo skupaj. Ne. Cool. Dobra fora. Vidiš, kaj dela. Najboljše je vedno, da si ti in včeraj se je zgodilo. Mora biti najbolj recent možno, nekaj en prijatelj, v bistvu, sošolec od Bratranca mi je pred leti nazaj, noben ga ne zanima, ti včeraj govori. Pero mi je povedal stari, veš kao včeri? Ja, ali pa tako. Ne vemo, kdo je Pero, ne? Noben ga ne zanima. Vemo. To je tudi ena stvar zelo važna, stand-up je noben ga ne zanima, komar zapovedati. Ja, noben ga zanima, kdo si kaj zapovedati. Bodi smešen zdaj, ali bom začel gledati na telefon. Yep. To je, in to je dobro, moraš imeti dejansko, moraš si zaslužiti pozornost folka. Ne moreš kar priti gor in pričakovati, da so prišli tam, zdaj pa te morajo poslušati iz nekega razloga, kot nekateri komiki lahko izpadejo. Nekateri so zaradi tega hitro na odri, ne? Ta-ta. Ja, mogoče. Nekateri ful spreminjajo glas, ne? Ja, nisem te še videl sedeti, stari. Ja, ne vem, kaj bi sedel, na fora. Ne vem, storytelling, vožno v avto. Jaz dejansko ne govorim dosti zgodb, sem opazil. Ful imam bolj takih analitičnih jokov. Ful mi gre na živce to, to je kot da bi to. Ne vem. To je res, ja. Mogoče nimam dovolj zanimivega življenja, verjetno. Ne, se to sem te prej vprašal, ko počneš razen stand-up, ja, tam ja. Joki, ne? Žuram pa te stvari, ampak nič takega res wow, veš. Ja, ne, niti... samo to na žuri se zgodi, ne? Ja, se, ampak kaj je zelo? Pa je tekilo spila, pa je mislila, da je tabasko. Ful premalo teh res divih žurk imam zadnje čase. Ful več se mi je dogajalo, ko sem bil mlajši, se mi zdi. A si se postaril? Valjda sem postaril, 33 let imam, hmalo 4. What the fuck? Kaj si mislil? Da si mlajš. Kaj? Da si mlajš. Koliko sem imel? Jaz sem ti mislil, tam 27, da star, stari. Ja, pizda, nič nisi sil. Ja, seveda, mi ta lepi, veš, to so geni. Pa dobro, zaključimo tle, zahvala staršem na njegovi strani, še bolj pa na moje strani, ker sem star 100 let drugače. Če rabite kakšne donacije, pridem osebno, to ni panike. Imaš Patreon? Ja.
Bomo dali vse, bomo dali vse. Kjerkoli mi lahko vržiš denar, bomo dali. Patreona ti pa ne dam, kot te jebe. Kaj? Spodaj po tretjem linkam. Ajde, čau. Ajde, čau.